Z dr. Jožetom Pučnikom se slovensko zgodovinopisje do sedaj ni kaj prida ukvarjalo. Je pač minilo premalo let od njegove smrti, bo kdo porekel. Slišimo pa tudi misli, da pravzaprav celotno obdobje demokratizacije in osamosvojitve še ni vredno tako ali drugače raziskovalne pozornosti. Seveda bi moralo biti ravno obratno. Najbolj sijajno obdobje slovenske zgodovine bi potrebovalo nedeljeno pozornost raziskovalcev. Ne nazadnje dragoceni ljudje, kot je bil na primer dr. Pučnik, pred našimi očmi odhajajo in odnašajo s seboj tiste podrobnosti preteklega življenja, ki šele naredijo zgodovino in vedenje o njej živo in zanimivo. Ko sem se pred nekaj leti lotila v svojo znanstveno raziskovalno pozornost o zgodbi o demokratizaciji in vlogi Demosa v tem procesu ter slovenski osamosvojitvi, sem seveda želela osvetliti tudi vlogo in pomen dr. Jožeta Pučnika. Prav teda je na slovensko prizorišče prihajala knjiga avtorja Igorja Omerze Dosje Kocbek. In tako nekako v svoji naivnosti sem mislila, da morda obstaja v arhivu tudi dosje Pučnik. Ampak bila sem kruto razočarana, iz arhiva so mi sporočili, da je bil dosje Pučnik, citiram, črtan. Naj bi bilo 600 strani tega dosjeja, bili so črtani, tako kot še mnogi uničeni, črtani, zažgani v tistih mesecih pred osamosvojitvijo. No, na srečo uničevalci slovenske kulturne dediščine niso uspeli uničiti vsega, tako da podatke o Pučniku pač sedaj iščem v drugih dosjejih. Delo pa je seveda še na začetku in mislim, da bo slovenska zgodovinska znanost morala še velikokrat usmeriti svoje žaromete v dr. Pučnika in o njem napisati še mnogo razprav in mnogo knjig. No, moj današnji poskus ima naslov Jože Pučnik od dizidenta do voditelja Demosa in o njem bi želela na kratko osvetliti tri pomembne točke na Jožetovi poti 50. leta revijo 57 in posledice, potem 60. leta revijo perspektive in posledice in pa potem konec 80. let, ko se je že vračal ponovno na slovensko politično prizorišče obdobje nove revije in pa posledice. Danes je gospod Zoran že dejal, da se je Jože Pučnik rodil 9. marca, torej na današnji dan leta 32 v kmečki družini v Črešnjevcu pri Slovenski Bistrici in že v svojih srednješolskih mariborskih letih doživljal svojevrstno usodo političnega dizidenta. Na klasični gimnaziji v Mariboru namreč skupaj so šolci izdajal revijo, ki so ji dali naslov Iskanja, to je bilo ilegalno glasilo, zato so mu prepovedali opravljati maturo. Oblasti so ga poslale v vojsko in maturo je smel opravljati šele po odsluženi vojaščini. Leta 1958 je diplomiral iz filozofije in primerjalne književnosti na Ljubljanski filozofski fakulteti in se tam zaposlil kot asistent. In zdelo se je, da je pred pronicljivim mladim intelektualcem sijajna karijera. Toda zgodilo se je drugače. Zaradi Pučnikovih člankov, zlasti članka v reviji 57 z naslovom Naša družbena stvarnost, naše iluzije, v katerem je kritično ocenil družbene razmere, je bil jeseni istega leta aretiran. Pučnik je prispevek Naša družbena stvarnost in naše iluzije pripravljal v poletju leta 1958. Lotil se je občutljive teme in sicer nasprotja med vladajočo ideologijo in stvarnostjo. Ideologijo je opredelil po eni strani kot utelešenje najstva, po drugi strani pa kot celotnost, načel, metod in prijemov. Sprejemal je marksistično izhodišče o nujni skladnosti ideologije, se pravi teorije in prakse. Čeprav je bil njegov jezik bolj filozofski kot politični, je brez dlake na jeziku zapisal stališče, da je leto 45 prineslo zmagoslavje in navdušenje. Toda, citiram, opojno zmagoslavje je kmalu minilo. V opombi je dodal,
da je še vedno kočljivo govoriti o partiji, ne da bi uporabljali standardni seznam superlativov. Zavzel se je, da bi tej razpravi oduzeli, citiram, kultno nedotakljivost. Opozarjal je na prepad med ljudstvom in oblastjo ter vse večje nezaupanje oblasti do ljudstva in pri tem je večji del krivde za take težave naprtil oblasti. Citiram, človek se marsikdaj vpraša, ali imajo ti ljudje sploh še občutek, da žive med svojim ljudstvom in v državni skupnosti, kjer so sami nosilci oblasti. Konec citata. V takih razmerah se mora ustvariti iniciativa od spoda, je menil Pučnik. Zato se ljudje ne socializirajo, ampak privatizirajo, oblast se birokratizira po njegovem mnenju. In v prihodnje, zaključi, bo potrebno tudi v življenju razmejiti našo družbeno stvarnost od naših iluzij. V tem tonu je Pučnik napisal še nekaj sestavkov, s katerimi so se ukvarjali različni forumi, politični forumi in takoj za njimi pa organi pregona. Univerzitetni komite Zveze komunistov je takoj zaustavil tisk te številke revije 57 in preprečil natis omenjenega članka. Kljub temu je Pučnik uspel iz neke kočevske tiskarne dobiti 15 kopij krtačnih odtisov. Zanimivo je, da se je Jože Pučnik v tem letu tudi politično angažiral. 8. januarja 1958 je vstopil v Zvezo komunistov, postal pa je tudi podpredsednik Zveze študentov Jugoslavije. Njegov poskus delovanja skozi strukture pa se je hitro izjalovil. Še istega leta so ga namreč v odsotnosti izključili iz Zveze komunistov. Zasliševalec Drago De Corti je v tem pripravil poseben uradni zaznamek, v katerem je zapisal, da je Jože Pučnik vest o izključitvi Zveze komunistov sprejel z ironijo. Pučnik ni bil človek, ki bi zgolj sledil toku dogodkov, ampak je bil po naravi spreminjevalec stvari. Njegovo prepričanje, da bo lahko stvari spreminjal od znotraj, je tako hitro naletelo na omejitve, ki jih je vzpostavil sistem. Glede na Pučnikovo naravo je bila pa seveda izključitev iz Zveze komunistov popolnoma logična poteza partije. Konec oktobra leta 1958 so ga priprli in v naslednjih mesecih intenzivno zasliševali. Na zaslišanjih jih je najbolj zanimalo seveda, s kom je razpravljal o teh svojih tezah in o temi, ki jo obdeluje v članku. Okrožno sodišče v Ljubljani ga je obsodilo na 9 let strogega zapora po 117. in 118. členu kazenskega zakonika, kar je pomenilo kaznivi dejanji združevanja zoper ljudstvo in državo in sovražne propagande. Sodba je bila izrečena 30. marca 1959, Pučnik pa naj bi ustanavljal skupino oseb, ki naj bi imela namen zrušiti oblast delovnega ljudstva. Prav tako naj bi spisano besedo delal sovražno propagando proti državni in družbeni ureditvi. Pri tem so v obtožnici na prvem mestu navedli omenjeni članek Naša družbena stvarnost in naše iluzije. Pučnik teh absurdnih obtožb seveda ni priznal, obsojen je bil na 9 let strogega zapora. In kasneje v enem od intervjujev je dejal, da je šlo pravzaprav za primer, torej potrebno je bilo kaznovati njega, da bi zastrašili druge. V zaporu je doživljal hudo nasilje, nočno pretepanje, onemogočanje spanja 9 mesecev v betonski samici in še bi lahko naštevali. Ob splošni amnestiji leta 1961 so mu kazen znižali na 7 let, po 5 letih pa je bil pogojno odpuščen. O grozi preživeti v zaporu ni dosti govoril, je pa med drugim zapisal. Vsa tista doživetja osmišljam s spoznanjem, da smo imeli brutalen, totalitaren sistem. Komunisti niso nikoli spoštovali temeljne pravice do nedotakljivosti življenja in svobode. Njihov režim je bil pač totalitaren, kakor sta bila italijanski fašizem in Hitlerjev nacizem. Konec citata. 17. junija 1963 je bil pogojno izpuščen iz mariborske kaznilnice. Kljub pogojni kazni se je Pučnik želel vrniti nazaj v intelektualno in publicistično delo. Vrnil se je v Ljubljano,
in v 33. do 34. številki Perspektiv objavil razpravo o dilemah našega kmetijstva. Najprej je imel pomisleke pri sodelovanju z novo ustanovljeno revijo, ali s svojim sodelovanjem pravzaprav ne bo škodil sodelavcem te revije in sami reviji, glede na njegov sloves iz revije 57. Ampak takrat se je zdelo, da je zapihal nek vetrc liberalizacije. Čeprav je treba reči, da so Pučnik in pa sodelavci Perspektiv bili do tega vetrca precej skeptični. No, v tem članku se je Pučnik na nek način lotil vprašanja, ki ga od filozofa pravzaprav ne bi pričakovali. To je vprašanje kmetijstva. Zakaj je kmetijstvo eden od najbolj delikatnih pa tudi usodnih problemov vseh socialističnih družb? Pučnik se je zavedal omejitev. In zato je poskušal v danih okoliščinah kar se da neosebno prikazati dejstva. Dolgo in sistematično je zbiral gradivo. Že v uvodu prispevka je poudaril, da pri kmetijstvu ni šlo za ekonomski problem, ampak ga je revolucionarna metoda spremenila predvsem v ideološki, politični in socialni problem. Nova oblast naj bi v kmetih videla predvsem oviro in težavo. Forsirana kolektivizacija je povzročila ogromno škode. Pučnik je ukrcal brezobzirne terenske aktiviste, ki so izvajali nasilje nad kmeti. Še posebej je bil kritičen do tako imenovanega družbenega sektorja, ki je bil po Pučniku nujno le državni sektor, kar je bila trditev v direktnem nasprotju z uradno doktrino. Zato je bilo podružbljanje zanj le, citiram, maska s formo državne lastnine. In v tem smislu je zahteval večje investicije v zasebni sektor in večje moralne ter materialne spodbude za večjo gospodarsko podjetnost. Sicer je menil, da socialistično kmetijstvo, ki temelji na ideoloških, ne pa ekonomskih osnovah, ne bo moglo proizvesti dovolj hrane in bo še naprej uvažalo žito iz Združenih držav Amerike. Morda je besedilo te razprave še vpeto v marksistični miselni krog, a sta že kategorialni aparat, to so recimo izrazi kot management, elite, socializacija, agrarna kultura, to so moderni izrazi, ter sam način razlage pravzaprav dokazujejo, da je iz Pučnika nastajal nekdo, ki ima z marksistično metodo in pa socialistično doktrino vse manj skupnega. Kasneje je Pučnik ugotavljal, da je bil kljub, citiram, skrajni zadržanosti članek ostra obsodba povojne kmetijske politike. Revija je bila hitro razprodana, dosegla pa je tudi precejšen medijski odmev. Treba pa je dodati, da se je Pučnik sicer pritoževal, da glavne teze so bile pa v članku izpuščene. Zanimivo, da je Pučnik po tem sestavku naletel na, lahko bi rekli, nerazumevanje sodelavcev Perspektiv. S Perspektivami se je začel ukvarjati tudi šef, takratni šef ideološke partijske komisije, Stane Kavčič, ki je Pučnika označil za, citiram, neobelogardista, karkoli že to pomeni, se pravi za verjetno razrednega sovražnika. No, v 35. številki revije Perspektive je Pučnik objavil filmsko kritiko z naslovom Iz oči v oči, zaradi česar je bil 23. maja 1964 ponovno aretiran in obtožen sovražne propagande. Tretjega članka z naslovom O metodah in perspektivah družbenega delovanja pa ni uspel objaviti. Bil je pa zaradi njega ravno tako obtožen in obsojen. Senat okrožnega sodišča v Ljubljani je na predlog okrožnega javnega tožilca dne 9. junija 1964 sprejel sklep o preklicu pogojnega izpusta. To je pomenilo, da je moral za 2 leti in 4 mesece še enkrat v zapor, tokrat na dob. 20 mesecev je preživel v samici. Ko se je vrnil na svobodo, po odsluženih 2 letih zapora je neuspešno iskal zaposlitev. Pri starih znancih, za katere je še verjel, da so njegovi prijatelji, je preizkusil možnost izvedbe svojega novega načrta kritike Kardeljevega odnosa do kulture. Pri nobenem, ne pri Krmavnerju, ne pri Tauferju, ne pri Rusu, ni dobil podpore. Počutil se je izključenega, izigranega, osamljenega. Beg v tujino se je zdel pravzaprav takrat in je tudi bil zanj edina opcija. O sramotnem dejstvu,
Da mu Ljubljanska univerza ni hotela dati potrdila o diplomi, pa smo danes že slišali. V Nemčiji je dobil politični azil, najprej delal kot pomožni delavec v cinkarni in pristanišču. Ob delu se je leta 1967 upisal na univerzo v Hamburgu, študiral sociologijo, filozofijo in pedagogiko. Študije pa leta 1971 končal z doktoratom. Dobil je mesto docenta za sociologijo na univerzi v Lüneburgu v severni Nemčiji, kjer se je leta 1989 upokojil kot višji akademski svetnik. Po letih, ki jih je preživel v Nemčiji, kjer se je uveljavil kot univerzitetni predavatelj in znanstvenik, se je v drugi polovici 80-ih let ponovno vključil v slovensko politiko. Sprva kot publicist in nato vedno bolj kot politik, ki je s svojim pogumom, premočrtnostjo, sposobnostjo analize vtisnil najmočnejši pečat procesu demokratizacije in osamosvojitve. No in k tej trditvi se bom na koncu še enkrat vrnila. Torej, zdaj pa še tretji del 80. leta. Leta 1987, se pravi pred 25 leti, je izšla 57. številka Nove revije s prispevki za slovenski nacionalni program, v katerih so se slovenski intelektualci zauzemali za odpravo komunizma, zmanjšanje pristojnosti federacije, večstrankarsko demokracijo in delitev oblasti. 57. številko so pripravljali v konspiraciji, čeprav sta, kot je zapisal Niko Grafenauer, ustvarjalcem revije, citiram, Udba in pa tudi Kos, takrat neusmiljeno prisluškovala, zato ni bilo mogoče veliko skrivati. Med temeljnimi avtori 57. številke je bil poleg Tineta Hribarja, Dimitrija Rupla in Iva Urbančiča tudi Jože Pučnik. Njegov prispevek ima naslov Politični sistem civilne družbe, pomišljaj, eksplikacija osnovnih načel. Mimo grede ne omenim še to, da je ravno v času izhajanja 57. številke dr. Pučnik izdal tudi temeljno delo, svoje temeljno delo z naslovom Družba, kultura in tehnologija. No, v svojem prispevku v 57. številki je Pučnik sodil, da v Sloveniji prevladuje namesto modernega političnega sistema, citiram, arhaični princip represivnega urejanja mnogoterosti. Brez ominkarjanja jasno pove, da imamo totalitarni politični sistem. Predlaga demitizacijo leninističnih tabujev in namesto njih postavitev konkretnega, jasnega jezika, katerem je govoril že predsednik vlade, in pa načel civilne družbe in pluralističnega političnega sistema. Omenja nujnost nastajanja političnih strank, ki so najučinkovitejša in najboljša družbena tehnologija. Predlaga tudi spremembo ustavnega in pravnega reda. Se pa seveda Pučnik dobro zaveda, da se stara politična elita, nomenklatura, ne bo kar tako zlahka odpovedala svojemu položaju in privilegijem povezanim z njimi. V nadaljevanju razpravlja o odnosu med Slovenijo in Jugoslavijo in ugotavlja, da je temeljna pravica vsakega naroda, da je suveren, da si organizira svojo državo in da oboje brani pred zunanjimi posegi. Ugotavlja, da so bili jugoslovanski narodi desetletja združevani, to je njegov termin, in v prvi Jugoslaviji je bil po Pučniku združevalni inštrument jugoslovanski nacionalizem, v drugi Jugoslaviji pa leninizem. Obe tehnologiji sta po njegovem voluntaristični, zato neučinkoviti in seveda nista uspeli, citiram, efektivno integrirati bistveno subtilnejših procesov kulture. Pri vprašanjih naroda in nacije je Pučnik zelo jasen, citiram, vsak kompromis je ničeven in srednjeročno popoln neuspeh. Gre za enostavno vprašanje, ki simbolizira vse subtilno kulturno dogajanje. Ali imamo Slovenci suvereno državnost ali pa je nimamo? Prepričan sem, da je še nimamo, a jo moramo doseči. No, zelo zanimiva je taka ali-ali, zelo jasna razlaga enega hudo zapletenega problema, ampak Pučnik je bil vselej konsistenten. Na jasno postavljeno vprašanje je treba postaviti jasna izhodišča in šele na to je mogoče najti jasen odgovor. Politično je pa Pučnik to jasnost artikuliral v Demosovem programu,
ki je slonel na dveh temeljnih premisah o samosvojitvi in demokratizaciji. No, Pučnik se v svojem prispevku ukvarja tudi z pojmom demokracije in demokracijo opredeli kot najučinkovitejšo tehnologijo, a tudi sistem, kjer je izvor legitimnosti človek, racionalen subjekt. In ta specifični sistem legitimnosti imenuje civilnost. Citiram, civilnost je specifična tehnologija urejanja odnosov in reševanja problemov, pri katerih se vprašanje legitimiranja struktur rešuje tako, da se postavlja oseba za merilo in kriterij. Torej, oseba je merilo in kriterij. Vsak družbeni podsistem po Pučniku funkcionira tako, da se v njem upravlja z razlikami. In s temi razlikami se demokracija upravlja na human način, pregledno in javno. Samoupravni socialistični sistem, ki je ostajal v okvirih komunizma oziroma leninizma, je bil po mnenju dr. Pučnika iluzija. Tedajni politični sistem je bil torej za leninističen, ne pa civilen in po Pučniku je treba, tako je razmišljal v sredi 80-ih let, uveljaviti dvoje, citiram, dokončno uresničenje slovenske državne suverenosti kot suverenosti slovenskega naroda, ki bo šele s tem postal nacija. No, morda še besedica ali dve o knjigi Kultura, družba in tehnologija, kjer je predvidel nekaj strankarsko-političnih usmeritev, ki naj bi imele podlago v slovenski zavesti. On govori o leninizmu, socialnem demokratizmu, krščanskem socializmu in socialnem ekologizmu. Liberalizmu kot posebnemu političnemu programu in organizaciji ni pripisoval realnih možnosti. Kot vemo, je politična demokratizacija na Slovenskem kasneje ubirala drugačne poti, kot jih je pričakoval Pučnik, ampak on je to pričakoval v času, ko seveda ta idejno-politični pluralizem na Slovenskem še ni bil izoblikovan. Mislim, da lahko rečemo, da je njegov prispevek k oblikovanju demokratične zavesti in kulture na Slovenskem v drugi polovici 80-ih let izjemen. Dve leti po izidu Nove revije se je Pučnik aktivno vrnil v slovenski politični prostor. Skupini ustanoviteljev Socialdemokratske zveze Slovenije se je priključil tik pred ustanovno skupščino. Pred tem je bilo nekaj njegovih poskusov, da bi preko pisem vzpostavil stik z Francetom Tomšičem neuspešnih. Pučnikova pisma Tomšiča niso nikoli dosegla. Na ustanovnem zboru Socialdemokratske zveze Slovenije 16. februarja leta 1989 je bil Pučnik izvoljen v svet stranke. Novembra istega leta pa je bil s programom, ki je poudarjal nacionalno, gospodarsko in osamosvojitveno vizijo na tretji volilno-programski konferenci, potrjen za predsednika SDZS. In Socialdemokratsko zvezo Slovenije, preimenovano v Socialdemokratsko stranko Slovenije in kasneje v Slovensko demokratsko stranko, je vodil do leta 1993. No, morda v zaključku še to seveda, da je izjemno pomembno vlogo Pučnik odigral tudi pri povezovanju takratne, če lahko uporabim ta izraz, politične opozicije, vemo, da pač opozicija takrat ni bila dovoljena, v Demos. Se je svojo neoporečno dizidentsko preteklostjo povezoval, torej on je združeval, on je presegal te medsebojne razmere, o tem je bilo danes tudi že govora, in ravno Janez Janša je zapisal, da je bila ta odločitev o tem, da je Pučnik predsednik Demosa, citiram, ena redkih soglasnih odločitev, ki vsaj javno v vsem obdobju Demosovega življenja ni nihče oporekal. Konec citata. No, pa bi morda navedla še besede dr. Lovra Šturma, ki pravi, da je bil Pučnik, citiram, nesporno duhovni in karizmatični vodja Demosa. Konec citata. S svojo hrabrostjo je vlival pogum v negotovih in nepredvidljivih časih. Vodenje sestankov Demosa je bila zahtevna naloga, ki jo je Pučnik namenoma opravljal predvsem kot koordinator, ne kot vodja, citiram dr. Šturma,
V razpravo je posegal le tedaj, kadar je bilo potrebno. In s svojim mirnim in prepričljivim načinom usmerjal vodenje k skupnemu cilju. Pred volitvami je bil ta cilj zmaga Demosove koalicije. Po volitvah pa je bil prvi Pučnikov cilj osamosvojitev Slovenije izpod jugoslovanskega, še vedno pretežno komunističnega partijskega sistema in uveljavitev demokracije. Konec citata. Torej, prav gotovo lahko rečemo, da je bila Jožetova vloga pri najpomembnejših odločitvah takratnega časa, kot je bila na primer odločitev o plebiscitu, neprecenljiva. In njegova odločitev, sem zanjo, je imela magično moč in vpliv tudi na vse ostale posameznike in skupine. In šele z temi njegovimi besedami je ta odločitev pravzaprav dobila legitimnost in potrebno energijo, da se je udejanila. Jaz bi zaključila samo še z trditvijo ali pa z mislijo, ki sem jo danes že izrekla, torej Pučnik je bil prav gotovo tisti akter demokratizacije in osamosvojitve, ki je imel največji vpliv oziroma je bil najpomembnejša figura v tem procesu. Ko sem anketirala vodilne može Demosovih strank, kdo je bil najvplivnejši v Demosu, je recimo France Bučar takole zapisal, citiram, daleč najpomembnejša figura v Demosu je bil Jože Pučnik, ki je prvi najbolj jasno izoblikoval osamosvojitvene cilje in so mu to vodilno vlogo tudi vsi priznavali. Noben drug ga v tem pogledu ne dosega. Konec citata. No, enako so menili tudi ostali, od tukaj prisotnega Janeza Janše, Lojzeta Peterleta, Dimitrij Rupel je tudi tukaj z nami, pa morda kot izziv, kasneje še kakšna beseda na to temo. Torej, dejstvo ostaja, da je večina odločilnih akterjev Demosa videla najodločilnejšega med njimi ravno Jožeta Pučnika. Hvala za vašo pozornost. Thank you.